Hvala za besedo. Lepo pozdravljeni. Dala sem vam na ogled in potipanje en predmet iz muzeja. To je muzealija, ima inventarno številko in ne bom vam, drugače se strašno uživam vprašati, kaj je to za en material, ne? Ker vsak reče, to je pa nekaj plastičnega. Pa ni. Predmet, ki ga imate, je narejen iz konjskega repa. Barvan in tkan konjski rep. In to je ena taka par excellence tekstilna dediščina Kranja, pa ne samo Kranja, cele Slovenije in lahko rečemo tudi celotnega sveta. Tri vrste imamo tekstilne dediščine, ki vam jo želim danes predstaviti. Za vse tri imamo v muzeju muzealije, predmete. Enega tamle lahko pobožate, ne? To je to sito iz konjske žime. Drugo je potem platnarstvo. Se pravi izdelava lanenega platna in to precej grobega, zaradi tega je tukaj risba ladij. Veliko tega platna je šlo v izvoz za ladijska jadra. In dve taki močni izvozni panogi, to gre pravzaprav za gospodarska prizadevanja in za to, da so s tem služili Kranjčani in okolica. Seveda, ko je prišla industrijska revolucija, to ni bilo več aktualno. Rokodelstvo nikdar ne more biti cenovno konkurenca strojem, ne? In potem so pa Kranjčani privabili industrijo v mesto. In je Kranj v 10 letih postal eno od tekstilnih središč, največjih tekstilnih središč v Sloveniji. Sitarstvo je meni najbližje, ne? Ker s tem sem se res ukvarjala, raziskovala. In sita tamle, to, kar potuje med vami, kar imate priliko od blizu videti, je samo en vzorec. Takih vzorcev je še veliko. Mi smo jih našli 70. In da lahko sito naredijo, so morali posebej prilagoditi statve, pa še druga oprema je prilagojena pač zato, da niti so kratke. Žima pač je dolga največ nekaj čez meter, konjski rep je nekaj čez meter, ne? In najdaljše te žime so uporabili zato, da so naredili loke za godala. To se je drago prodalo proizvajalcem godal. Pod meter so pa delali sita. Tudi, če vidite tukaj lučko, a poznate čevljarsko lučko? Ta je dosti bolj poznana tudi kot spominek, se dobi v večjih velikostih, ki jih v Tržiču delajo. Gre za en preprost princip, ko se svetloba, lahko bi bila sveča, v tem primeru je petrolejka, skozi vodo v stekleni bučki projicira kot en krogec, ravno tam, kjer jo tisti, ki dela, potrebuje. Gre za en tak naraven način za okrepitev luči, ne? Kaj je sito? Zakaj ga rabimo? Razen, da v pregovorih recimo biti na situ. Ni ravno prijetno, ne? Ampak ni pa napaka, če ima sito luknjo. Zakaj jo rabi?
Mlade generacije ne veste več, da je bilo treba včasih moko presejati. Ker če moka ni zastrupljena v silosu, jo imajo rade tudi žuželke. Mi pa ne maramo žuželk v pecivu. In tudi moka, ki je bolj rahla, se lepo potem vdela v pecivo. Skratka, ta sita iz konjskih repov so rabili najprej v mlinih, da so v mlinu ločili večje delce od manjših, potem v gospodinjstvih, da je bila moka še bolj fina in čista, ampak tudi v lekarnah, ker tablete in kapsule, ki jih danes jemo, obstajajo manj kot 100 let. Prej so pa ljudje jemali praške. In tudi za precejanje tekočin. Kako bi naredili pivo, če ne bi teh stvari, trdih delcev, teh sladu, ječmena in to spravili ven od tekočinov, precedili. In tudi za pasiranje sadja, zelenjave in mesa. Ko so Francozi delali slavne paštete mesne, iz gosjih jeter recimo, jaz sem skoraj prepričana, da so uporabljali naša kranjska sita. In ko so Italijani, to pa definitivno, ko Italijani delajo paradižnikovo mezgo, so jo delali na kranjskih sitih. Kje se je to dogajalo, kje so proizvajali sita? Med Kranjem in Škofjo Loko. Največje je bilo tukaj Stražišče. Tudi Bitne. To sta bili dve taki močni središči, kjer je bilo ogromno ljudi, ki niso imeli dovolj zemlje. In za njih so iskali način, kako pravzaprav preživeti. Potem pa, ker je bila možnost zaslužiti sitarstvom, jih je bilo pa vedno več. Tole je mlinarski pajtelj, mlinarsko sito. To je lahko tudi do 80 cm dolgo. In vidite, da ima vzorček, ima bele niti v osnovi in v vodku. Kdaj se je to sitarstvo točno začelo, ne vemo, ker je prva omemba šele v 16. stoletju, ko je omenjen ceh. In trajalo je do sredine 20. stoletja. Pravzaprav so ga tako dolgo uspeli potegniti skozi industrijsko revolucijo iz dveh razlogov. Prvi razlog je bil, da so imeli res veliko se pravi tistih, ki so odkupovali sita, veliko strank. In so se potem združili v zadrugo, da so nekako lažje to menedžersko in marketinško izpeljali. Po drugi strani pa žimnatih sit nikoli niso uspeli narediti na stroj. So večkrat poskušali, kako bi naredili mehanizirane statve, ki bi tkale žimo, ampak ni šlo. Stroj nima občutka, kot ga ima človek. Ta žima se lahko hitro pretrga, tanka je, težko jo je vzeti v roke in še nagaja zelo rada. Tako kot vaši lasje, saj veste, kako je z lasmi. Žima je pa samo mečkan, tudi naši lasje so žima, samo da konjski rep ima 10-krat močnejše te posamezne dlake. Kje so še tkali sita? Zagotovo jih niso samo tukaj med Kranjem in Škofjo Loko, za cel svet. Ampak pravzaprav se je pa tukaj začel. Če gremo gledati enciklopedije iz 19. stoletja, ki so jih izdajali na avstrijskem, se pravi na Dunaju, piše lepo, da največje, najstarejše središče za tkanje žime je na Kranjskem. Kranjska, to je prejšnji del Slovenije, v Avstro-Ogrski
in v Avstriji še prej so bili Kranjska, Primorska, Koroška, Štajerska dežela, ne, to so bile dežele. In tu so pravzaprav potem, ko so želeli še kje drugje zaslužiti siti, so šli tkalci na Madžarsko, danes je tam en muzej bliz Kecskemeta, ja, in na Dunaj. In so potem jih tudi tam naučili, da so delali sita. Našli smo recimo tudi neko revijo, da so na Švedskem, imajo en muzej sitarstva, ampak to je šlo za eno družino, ki je delala. Tudi na Poljskem, ena družina, so bili bolj posamezno v drugih deželah. Se pri nas imamo tudi priimek sitar, ki kaže na to dejavnost. Kje pa danes to še delajo? Samo še Bližnji vzhod, ne? Ker evropska delovna sila je absolutno predraga za takšne izdelke. In pri Kitajcih se da žimo tudi kupiti, ampak za nas je to lahko malo zadrega, ne? To je barvasta žima, tako jo po dolžini lepo zvežejo v snopiče. In ko smo se malo zanimali, koliko to stane, je takoj priletel mail, koliko vagonov bi pa vi naročali. V Koreji so imeli celo živo človeka, živo mojstrovino, se pravi, ta register nesnovne dediščine je izpostavil človeka, ki je še izdeloval sita, in to je imel status žive mojstrovine po UNESCO-vem seznamu nesnovne dediščine. Zdaj, nekaj takih dejstev okrog sitarstva. Omenja Živalvazor. Potem v 18. stoletju, ko so v bistvu skušali gospodarstvo malo bolj poživiti, takrat je cesar že oče od Marije Terezije in ona in njen sin so imeli za cilj, da pač čim več davkov pobere država. In najlažje je to tako bilo, da so podjetja bila, da je bila trgovina, da je bila proizvodna in davki so potem šli neposredno cesarju. Takrat je bil pregovor, da dežela Kranjska visi na niti in vozu, na vozu zaradi prevozništva. Danes imamo šleparje, ne? Včasih so imeli pa parizarje in tajselne, ampak dejavnost je bila čisto ista. Prevažali so na relaciji Dunaj, Trst, Reka in vmes še Ljubljana in drugi kraji. Nit je bila pa po eni strani platnarstvo, po drugi strani sita in po tretji pletenine. Pri nas so se izdelovale nogavice, od Tržiča do Žirovnice recimo. Tudi celo v Naklem je obstajala dejavnost, da so pletli suknjiče in jih potem obdelali z vročino, da so se skrčili in so postali zelo taki gosti, pravzaprav polsteni, ne? O samem polstenju pa ni toliko sledi pri nas. Bila so kocarije, se pravi, so izdelovali odeje, ampak ni bilo to izvozno blago. Predelava žime, pripravljanje žime, da se stke eno takole sito, je zelo komplicirano bilo. Zato je to pripravljal trgovec, ki je bil založnik, ki je bil podjetnik. On je imel svoj obrat in v njem zaposlene ljudi, da so žimo oprali. Velikokrat me sprašujejo, ja pa kje so pa dobili toliko konj, da so jim repe odrezali? Niso jim repe odrezali. Ni bilo avtomobilov. In konjski odpad, se pravi, tako bom rekla, avtomobilski odpad, danes poznate, kakšne količine so, ne? Včasih so bili pa konji tisti potrošni material in to je bilo samo od mrtvih konj. Rep so odsekali in zelo grdo je bilo to, kako so, da so dobili žimo ven, ne? Strešani so pravili, da ko je konj zavohal predelavo teh žim, da se je ustavil in ni hotel več naprej in pol, ko so ga pognali, je zbežal.
je imel svoj vonj. Ne? Ta vonj še danes smrdi, zato nimamo sitarskega muzeja. Kovaški muzej recimo pa imamo, pa čebelarski pa tako naprej. To žimo so morali potem, ko so jo oprali, sortirati po dolžini. To je bil dragocen material. Ko je bilo konj premalo v tem okolišu, ko se je proizvodnja večala, so jo dobivali recimo iz Rusije. To so bili prav, trgovina z žimo je bila, tako kot je še danes. In nazadnje so jo dobivali iz Kitajske, tako kot še danes. Vsi ščetarji, kartačarji jo dobijo iz Kitajske še danes. Potem so žimo v kotlu skupaj z barvami obarvali. Stražiške barve so bile rdeča, rumena, belo niso pač barvali in pa črna. Včasih so rumeno nadomeščali z oranžno in to so bile sita la oranž. In česati je bilo treba, zelo veliko. Tole, kar vidimo tukaj, sicer ni bilo zasita, ne? Na ta način se je za žimarstvo ali pa tukaj pravi za lasulje, ne, da so pripravljali. Žima se je vedno tako, da je bila v enem dolgem kosu, še vedno rep. Ne. Potem so pa žimo oddajali sitarjem in so jo sitarji na svojem domu tkali. To je bilo precej kruto. To je bil zgodnji kapitalizem, v katerem je podjetnik zaslužiti hotel čim več, medtem ko so ljudje dobili toliko, da so preživeli. Ne? O tem si lahko kaj več preberete, recimo v reviji Dom in svet, to imate na internetu, striče Google vam to servira tako, svoj drag. Potem je knjigica Sitarstvo na Gorenjskem, ki jo je izdal Tehniški muzej Slovenije. Matevž Oman, Josip Žontar, drugi avtorji pišejo o tem dokaj zanimivo. Ne? V Škofjeloškem muzeju imate zelo poučno stalno razstavo o tem postopku, kako nastane sito. Pri nas v Gorenjskem muzeju imamo samo en spominski kotiček, kjer pa film prikazujemo. Ne? In sitarstvo je razmeroma dokaj raziskano. Predvsem je znano, da so prodajali, na katera tržišča so prodajali. Ne? Tega je bilo na tone, dobesedno. Vidite tamle konec 19. stoletja, ko je ta trgovina že pojenjavala 40.000 žimnatih platen za sita. Strešani so, oziroma sitarji so izdelovali tako sito, kot sem ga jaz vam dala okrog. To so potem razpečevali naokrog. In v bistvu 95% je šlo v tujino. Preko Trsta, preko reke, pa tudi s tovorniki. In so imeli menda za vsako deželo neke svoje vzorce. In tudi sita so imela imena. Preko 200 sit so oglaševali še, da so jih izdelovali leta 1941. V preteklosti pa še dosti več. To je vsako, recimo ordiner sita so bila od 1 do številke 12. To je po gostoti, po velikosti. Fason za špansko in francosko tržišče, moskoviter za rusko tržišče, lincer za nemško tržišče, Ungarija za madžarsko. Potem so pa še iskali poti in so prodajali menda tudi v Afriko, v Maroko. Kolegica je iz Maroka prinesla plastično sito, ampak vzorčasto, karirasto, tako kot so bila stražiška sita. Se pravi, da je ta tradicija vzorčenja bila tako močna, da niso naredili navadne tkanine, bele, kot jo poznamo pri nas, ampak prav barvasto. 5% so pa prevzeli suhorobarji in jo potem pokrošnjarili po Kranjskem in drugih deželah Avstrije.
Najstarejša sita, ki so se nam ohranila v muzejski zbirki, hranijo v etnografskem muzeju. Namreč podjetniki so se svojimi izdelki udeleževali razstav obrtnih in industrijskih izdelkov. Tudi v tujino so jih pošiljali, ko so bile v Londonu, v Parizu in tako te razstave in so tam tudi dobivali medalje. No, ampak leta 1844 je Anton Globočnik, to je podjetnik iz Stražišča, v Stražišču je zgradil hišo, ki je bila prav primerna za sitarstvo, ima višje podstrešje, da so tam zimo lahko sušili. Je sita tako iz razstave dal v deželni muzej. Deželni muzej je bil takrat 20 let star in je bilo modno, da daš svoje stvari v muzej. To je zdaj današnji Narodni muzej, deželni muzej, ki je pa potem leta 1923 razdelil blago in ga nekaj oddelil etnografskemu muzeju. Jaz bi vas rada na te vzorce opozorila. Ti vzorci mene vznemirjajo, ker jih ni nikjer za dobiti. Ko smo leta 2006 in 2007 pripravljali te razstavo in katalog sit, smo bili tudi pri vas na oddelku in smo si v knjižnici pogledali te vzorce škotskih kiltov. Smo rekli, je to kakšna povezava? Kaj je to? Od kod ti vzorci izvirajo, ni jasno. Je skrivnost. Zakaj so mogli vzorčati? Zakaj niso preprost črnih naredili? Ali pa drugod po svetu, ko smo spraševali, kje imajo v muzejskih zbirkah še sita iz Žime, so nam recimo iz Brna poslali enih par fotografij črno-belih. Edino z Dunaja so barvasta sita poslali, ampak so imeli samo vzorčke v zbirki. Tako da tako zbirko, kot jih imamo pri nas v zasebni lasti in recimo Gorenjski muzej, Tehniški muzej, Etnografski muzej, nimajo nikjer na svetu. To je neka res naša edinstvena dediščina. In mi smo se seveda potrudili, da je dostopna. Zato smo izdali knjigo. 134 sit smo evidentirali in smo jih popisali in objavili potem. Se pravi, vsako sito ima pač opis in tudi recept, vzorca. Se pravi, tukaj pravi, v navačvan smo vzeli stražiški izraz in vdev. Navačvan je osnova, vdev je votek. Z 73 sit smo objavili in za vsako je recept. Kdorkoli bo želel te vzorce poustvarjati, tukaj imate, na spletni strani, zastonj. In v bistvu smo šli še več naprej. Kolegica Helena Rantova, mogoče, to še povemo, hotela sem vam čim več vzorčkov dati gor, da čim več to, da vidite, da začutite to neskončno pestrost. Mislim, res bi se lahko šel v tisto igrico, najdi razlike ali pa najdi podobnosti v teh vzorčkih. Pravijo, da je vsak sitar 2-3 vrste sit delal, ne več. Zaradi grebena, ki so ga rabili, ker ta greben je bil kar zahtevno orodje, ne vem, koliko se spoznate na tkalstvo, in drago. Sitarji pa niso raven imeli denarja. No, še fotografije, ko smo razstavo delali, da vidim, smo jih dali kar kot slike v okvir. Ta sita, ki so brez oboda. Res lepe sličice so bile, dekorativne. Medtem ko smo tiste, ki so že v obodih, smo pa v grozde sestavljali skupaj. In vidite, tale je gostotkan. Ta pa ne, ta še manj.
In zato tudi vzorec ni tako živ. Te, ki jih je Globočnik dal na obrtno razstavo, smo ugotavljali, da je najbrž prav namenoma najgosteje jih tkal zaradi tega, da so barve in vzorci ven stopili. Ne? Kolegica Helena Rantova in pa potomc sitarskih podjetnikov Anton Bajželj sta šla še korak naprej in sta naredila sitarski priročnik. V njem so takole s sličicami vsi postopki prikazani, kako si to narediti. In sam čakamo junaka. V Kranju je bil en podjetnik, ki se ga je lotil in je njegova punca prvo sito stkala, ampak o detajlih za tiste, ki bi se želeli s tem malo bolj ukvarjati. Jaz pač močno upam, da bo ta dejavnost šla naprej. V register nesnovne dediščine je nismo mogli vpisati, ker je mrtva. Ni nikogar več. Ta Anton Bajželj je še živ, bi lahko še komu pomagal s tem se ukvarjati. Skratka, na naši spletni strani si zapišite ali pa zapomnite Gorenjski muzej, pod zavihkom razstave, zbirke, imamo sita iz konjske žime, katalog sit, priročnik za izdelavo sit in pa filmčke o tem, kako se to dela. Kot anekdoto povem, da smo dobili iz Amerike pismo ene gospe, ki je rekla, da je na Google Translate priročnik prevedla in naredila sito. Zdaj pa druga tekstilna dediščina. V vsej okolici Kranja so po tradiciji izdelovali veliko lanenega platna in so imeli tudi velike površine zasejane z lanom. Ampak v nekem obdobju tam renesanse, še kasneje, 16. stoletje, 17. mogoče, je iz tega nastala velika trgovina. V 18. stoletju so to bili največji dobički v trgovini. 200 ton platna letno je šlo recimo iz dežele ven. In skozi 18. stoletje, ker je država to še pospeševala, so še več tega platna dali. Tako da je šlo skoraj 200 ton samo skozi Trst. Kot smo rekli, to je bilo grobo platno in je šlo v glavnem za jadra in za pač tekstil močen, ker so rabili močnega tekstila. Ne. Ni bilo za kakšno fino perilo, kaj podobnega. Fotografija pa kaže Pirčevo brvarno. Nekaj platna je ostalo tudi v deželi in to so ga brvarji pobarvali. Postalo je pa tudi modno, da so ga potiskovali. Dokaj imamo raziskano to kranjsko Pirčevo brvarno. Tudi drugod po Gorenjskem, kjer so bili brvarji, so to že raziskovali. V Škofji Loki sploh. Mogoče bi vam pa lahko en tak zelo zanimivo knjigo od kolega dr. Bojana Knifica iz Tržiškega muzeja pokazala. Tržiški muzej ima tudi krasno muzejsko zbirko o brvarstvu. Če vas to kaj zanima, vam je vredno jo pogledati. Knjiga je pa tudi napisana izjemno lepo. In jaz vam pač povem zgodbo te kranjske brvarne, ki je vsaj 1720 že obstajala in se potem skozi stoletja razvijala do 1923. Tole je en tak tehnični pripomoček za likanje blaga. Se pravi, platno, ko so ga obarvali, so ga morali malce poravnati, ne? In so vlažnega dali v to prešo z letnico 1797. Tole, kar pa vidite tukaj,
je pa v bistvu pogonski mehanizem za še večjo napravo za likanje. Ta pečat brvarskega ceha iz 18. stoletja ga kaže. Tukaj je ta pogonski mehanizem, to je vrtel konj. In to z razlogom, ker za ljudi bi bilo to čisto pretežko. Namreč, tako imenovana monga, barvarska monga, nekaj jih je še v Vitanju je ena ohranjena, v Špitalu, na avstrijskem imate pa v muzejski zbirki jo prikazano, ampak je manjša kot ta. To je skrinja napolnjena, so rekli, s savskimi kuglami, se pravi z velikimi kamni iz reke Save, tako da tehta nekaj ton. In so na te male valje navili blago, ki so ga vzeli iz preše, in potem je ta skrinja gor in dol se pomikala s pomočjo tega mehanizma in konja, ki je hodil v krogu, in tako so blago malce poravnali, ne, ga zlikali. To so bili meščani najvišjega ranga, obrtniki, proizvajalci platna, se pravi tkalci, so bili po vaseh. Medtem ko trgovci in barvarji so bili meščani. Recimo Matej Pirc, ki je barvarno od svojega očeta prevzel nekako po polovici 19. stoletja, je bil med drugim tudi kranjski župan. In to pač njegovi otroci, ki so vsi posegali pravzaprav v vrh inteligence. Eden je bil načelnik, Gustav je bil načelnik kmetijske družbe, Karel je bil recimo ravnatelj realke v Idriji. Tale gospod, Ciril Pirc, je bil pa zadnji lastnik barvarne. In on je v bistvu on je bil eden od tistih, ki so povzročili, da je tekstilna industrija prišla v Kranj in v bistvu zaključila s tem rokodelstvom v Kranju. Že v tem obdobju Mateja Pirca se je barvarni pridružila trgovina in trgovina je barvarno preživela. Ker je industrijska revolucija pravzaprav uničila trgovino s ročno tkanim blagom in barvarne posledično niso imele dela, je potem barvar sam nagovoril tkalce v okolici, da so tkali zanj. In je imel 150 teh modelov za potiskovanje blaga, da je potem nudil po eni strani to uslugo barvanja in potiskovanja in po drugi strani je dal možnost, da si kupijo ljudje v njegovi trgovini že potiskano in pobarvano blago. To je obdobje, ko je modern sicer bombaž, ne, tako da so tudi bombaž kupovali in ga potiskovali. Da sem najbrž že kar zelo dolga. Če se boste kaj bolj s tem ukvarjali, vam bo tudi ta tehnologija potiskavanja zanimiva. Ti modeli so recimo 20x33, zaradi tega, ker je bilo kmečko platno 69 cm široko in so raven 3-krat odtisnili. Prvi modeli so bili leseni, ti so pa potem že z žebljički narejeni. V bistvu je teh 150 Pirčevih modelov javno dostopnih v Narodnem muzeju Slovenije, ker jih je zadnji lastnik Ciril Pirc oddal v muzej. In imate tudi knjigo o teh modelih, ne? Modeli za modrotisk. Andrej Dular, kustos etnolog v Slovenskem etnografskem muzeju, je pred leti imel tudi razstavo o modrotisku, ker so te vzorce večinoma tiskali na modro blago, je tak izraz modrotisk. S tem se boste še srečali, ne? Z indigo barvo. Potem se pa po prvi svetovni vojni, ko pravzaprav z rokodelstvom res ni bilo več mogoče zaslužiti in
so v okolici Kranja bila ogromno delovne sile, ki bi bila zaradi svojega znanja, tkanja in delovnih navad primerna za industrijo, so dejansko uspeli potem dobiti tuj kapital, jih privabiti, vse so naredili. Reka Sava je res omogočila to svojo električno energijo, ker pogoj, da pridejo v Kranj, je bila električna centrala in to so potem nadgradili na reki Savi. Vidite, jaz sem jih 12 obratov, se pravi tole do sirca so tkalnic, predilnice in tkalnice, tole je čistilnica, potem je pa še veliko obratov, manjših bilo, kjer so pletenine delali. To je bilo takrat zelo, rekla, taka dober način, če si hotel zaslužiti, ne. In te tekstilne tovarne, tukaj bom pa zdaj res kratka, ker o tem pa ne vem prav veliko, vsaka tovarna je imela svoje vzorčne knjige. Na začetku so te vzorce dobivali z Češkega, tako kot so stroji prišli, je bil pač češki kapital. In so samo jih ustvarjali v vseh mogočih barvah. Potem, to je bilo nekako obdobje do let po drugi svetovni vojni, ne. Ampak te knjige so se vendarle ohranile po enem takem zgodovinskem naključju, so vse pristale v Tekstil Indusu, to ste mogoče že slišali za kranjski Tekstil Indus. In ko se je tam proizvodnja nehala, so bili zaposleni tako visoko zaveščeni, da so jih dali na muzej. To je dejansko so kubiki knjig, ne metri, kubiki knjig. Če vam to kot oblikovalcem kaj pomeni, imamo gradivo za vaše poglabljanje in tudi za navdihe. Tovarne so izdelovale predvsem, se pravi, potiskana blaga z raznimi vzorci iz svile, z umetne svile in pa iz bombaža. Bombaža je bilo res v tem Tekstil Indusu oziroma v Jugobruni še prej predhodnik Tekstil Indusa veliko. In res najdemo vse mogoče vzorce. Jaz imam oči bolj za karo in vam povem, da takih srajc, kot so tukaj vzorci, ne najdete več v trgovinah. Ker je res teh vzorcev karo, flanela, ki se danes ne nosi več, ne, razen za kakšen tak poseben stil, veliko, ampak so tudi drugi, cvetlični, geometrijski, vse mogoče. Mogoče, če se boste dogovorili, ko drug teden pridete v Kranj, vam nekaj tega lahko pripravimo. Tudi tekstilnih tovarn po drugi svetovni vojni imamo vzorce, ki jih je pa bistveno manj. Se je zbiralo sproti, zrasti recimo Ibi, tako da imamo tudi neke umetne materiale, ne, se pravi vzorci na teh sodobnih tkaninah. In s tem pravzaprav zaključim.